drage gledalke, spoštovani gledalci, sem Bojan Požar, dobrodošli na spletnem portalu info360.si. V današnji uri resnice z menoj sta naša stalna komentatorja Edvard Kardič in pa Ljuš Pretinač. Lepo pozdravljena. Zdravo. Ker imam pa danes veliko tem, imamo na dnevnem redu, tako predlagam, da takoj začnemo. Začeli bi pa za tem domnevno spornim računom za hotelske storitve predsednika vlade Roberta Goloba na hrvaškem otoku Ugljan. Zdaj vemo, kaj se je doslej zgodilo. Golob je najprej računa ni hotel pokazati novinarjem oziroma uredništvu Tarče, potem je čez 10 dni objavil na družbenih omrežjih nek račun, ki pa je bil z več veliko sporen. Predvsem ta račun ni bil dokaz, da je on pač hotelske storitve plačal na račun tega hotela, ta podatek je manjkal. Zdaj spletni portal preiskovalno je razkril še nekaj drugih podrobnosti, ki ciljajo na to, da bi lahko bil račun ponarejen. Potem se je pa Golob včeraj pojavil v studiu pri Urošu Slaku na Pop TV, 24 ur zvečer, in ko se začela debata okoli tega računa, je on položil na mizo neke papirje, ti papirji pa naj bi bili nekakšno uradno potrdilo banke, da je on ta račun dejansko plačal. V bistvu pa nič ni pokazal, ne? Tudi Slak tega ni pokazal v kamero, tako da zaenkrat smo, kjer smo, razen da so nekateri novinarji Pop TV-ja začeli širiti po Twitterju oziroma po X-u, da je Golob pokazal račun, čeprav ga dejansko ni, ne? Pa me zanima najprej tako načelno vprašanje, ali je možno, recimo, da smo prišli tako daleč, da predsednik vlade, mislim, ne osebno, ampak recimo bi lahko celo ukazal ponarejanje računa za hotelske storitve. Ali je prišla slovenska politika že v to fazo? Mene to presenetilo ne bi. Ne bi? Ne bi. Golob nasplošno pojmuje v bistvu državni aparat in državne podjetja in tako naprej kot nekaj v bistvu svojega, zasebnega. To se vleče že z genija, kjer namesto, da bi se cene nižale, namesto, da bi se urejal trg in tako naprej, so se višale pravzaprav samo plače in provizije in tako naprej tistega ožjega nekega vodstva. To se nadaljuje še danes naprej. Glede tega računa je pa zadeva predvsem takšna, ne, nasplošno, ta cel njegov nastop včeraj je šel še korak naprej. Ne. On je pač mirno povedal, da on ni prišel za premierja zato, da bo račune polagal, ravno obratno. Ne. On je v službi ljudi in mora račune polagati. To je prva stvar. In druga stvar, meni se zdi vse skupaj naravnost infantilno. Če mene nekdo prosi, če gre za javna sredstva oziroma za takšno vlogo, če bi bil jaz premier, kaj pa je to tazga, kliknem noter v spletni banki, napišem tisto potrdilo in lepo se imejte. Ne. Na potrdilu mora biti seveda gor tista referenčna številka, potem tista blockchain koda, kako grejo ta naročila naprej, oziroma denar, kako se pretaka naprej. In tukaj ni nobene posebne znanosti in umetnosti. Ne. Razen, ali želiš narediti neko znanost, ne? In spomnimo se, saj mislim, da si celo ti takrat bil nekako upleten v tiste fotografije o otrocih, ne? Kjer na eni strani kričiš, kako pač varuješ zasebnost, ne? Na drugi strani pa govorimo o Golobovih otrocih, ne? Na drugi strani pa te iste otroke potem uporabljaš za svojo kampanjo. Ne? In pri Golobu jaz moram priznati, da ne verjamem v bistvu nič, kar je na mizi, kar je očitnega, preprosto ne verjamem. 4 leta so me prepričala v to, da imamo opravka z nekom, ki dobesedno laže po potrebi, se spreneveda, govori v bistvu kot da živi v neki vzporedni realnosti in iz tega naslova jaz mislim, da je bilo glavno pričakovanje včeraj, da bo on tiste papirje, na katerih je lahko tudi Miki Miška narisan iz Irana, ne, bi lahko v bistvu, vse, kar je bilo pričakovanje, da bo Slak to obrnil in nekako pokazal v kamero in s tem nekako legitimiral te njegove, kaj ne rečem sploh, zmotavanja, kaj je sploh s tem računom. To se pravi na potrdilu o plačilu. Jaz mislim, da v leta 2026 v dobi spletnih bank so potrdila o plačilu v bistvu nekaj, kar je pa res dostopno v 3 sekundah, ne? In mislim, da je to naravnost ne samo infantilno, ampak tukaj se moramo vprašati par resnih stvari. Ne? Če gre res za neko prirejanje dokumentov, gre v bistvu za ponarejanje dokumentov. Ne? Tukaj gre za kaznivo dejanje. Ponarejanje listi se temu reče. Ja, tukaj gre za kaznivo dejanje. To je prva stvar. Ne? In druga stvar,
kaj je z ljudmi, ki slepo verjamajo tem izgovorom, ugovorom in tako naprej. Ne? Da vse, kar jim ostane na koncu, ja, sej, če bi bil Janša ali pa če bi bil ne vem kdo, bi bilo pa vse v redu. V bistvu ni v redu. Ni v redu. Gre za neko manipuliranje, namesto da bi se tisti izpisek vrgel na mizo, rekel, lej, tole sem plačal, ali pa nisem plačal, ne? Potem bi bil seveda izziv, ne? Ampak to je vse. Več kot očitno, če obstaja potreba po takšnem dramatiziranju nekega brezveznega računa in izpiska, da nekaj normalno, da človek posum pa reče, ja, očitno nekaj ni okej. Tista njegova izjava, ne, da pač je mogel, da računa ni pokazal takoj, ker je mogel nekaj dni čakati na potrdilo banke, to jaz ne vem, kaj smo leta 75 ali kje smo mi? Pa tudi, jaz nisem mogel verjeti, ko sem tisto včeraj. Jaz sem začel pa smajati, koliko zdaj. Pa čisto resno je on to govoril. Ne? Resno, ja. Ampak kar je tudi dodatno, ne, seveda ljub zdaj pet dam besedo, je pa zdaj na nek način že dokazano, da je bila upletena ena sodelavka Svobode, zaposlena v Državnem zboru, ne, na nastajanje tistega dokumenta, kako računa, ki ga je Golob že pred dnevi objavil na Facebooku. In kar je tudi tam zanimivo, ne, to skrivaštvo. Ko so novinarji začeli spraševati, ne, pa klicati tole gospodično, ne, je naenkrat v LinkedInu, ne, izginil naziv njenega delovnega mesta v Državnem zboru. Ne. To je kot, da se gremo neke skrivalnice, da ne rečem neko ulično mafijo. No. Sej se gremo. Ja, sej se gremo. Izvoli, Aljoš. Ja, jaz bi rekel tako. Zdaj, Robert Golob je poosebljena laž. Ne. Se pravi, njemu ne moreš nič verjeti, zato ker on sam sebi nič ne verjame. Ne. Bom dal en minimalni primer. On je sam rekel, da ne bo kazal računa. Ne. Potem je pokazal račun, pa rekel, da ga prej ni mogel pokazati, ker ga še ni imel. Ne. Tako da on sam sebi ne verjame. Drugače pa v tej celi zgodbi v zvezi s tem njegovim dopustovanjem oziroma njunim, ne, bila je še zdaj soproga zraven, je bolj pomembno to, se mi zdi, da je on lahko vesel, da se mi zdaj pogovarjamo, a ima račun, nima računa, je plačal, ni plačal, ga je ponaredil ali ga ni ponaredil. Ne. Ker to v bistvu zamegli, se mi zdi bistvo, ker bistvo je še dosti hujše od tega, ali je recimo predsednik vlade storil kaznivo dejanje ponarejanja listin, ali pa pač nekdo drug v njegovem imenu in za njegov račun. Ne. Vidimo, da vzorc Roberta Goloba ali pa Robertine je itak tak, da vse drugi namesto njiju delajo, zato da ona dva pač imata čas za tisti unterhalt in nista za nič odgovorna. Ne. Hujše to, kaj recimo v hotelu teh piškurjev, ne, v Dalmaciji počne predsednik vlade v družbi predsednika uprave Darsa. Ne. Če vemo od novinarjev TV Slovenija, ne, se pravi osvobojene TV Slovenija, ne, nekega opozicijskega medija ali pa ne vem, nekega obskurnega medija po njihovo in tako naprej, ne, da ta dva ista, ki imata ta hotel, ne, eden ima tudi podjetje, ki se ukvarja s tem, da ustvarja lažne profile na družbenih omrežjih in da celo po pogodbi za šefa uprave Darsa, kar je on sam razkril v intervjuju, mislim, da za tednik Mladina ali kje je že, vohuni, ne, za tistimi, ki pišejo v njem, konkretno tudi v tebi Bojan, ne, se pravi, mene je omenil, on ima pač najeto podjetje, ki se po vseh informacijah, ki so dostopne v javnosti, ukvarja z ustvarjanjem lažnih profilov na družbenih omrežjih, ne, ki hvalijo vlado in napadajo vse tiste, ki ne hvalijo vlade, in hkrati vohuni za tistimi, ki recimo kritično poročajo o Darsu oziroma šefu uprave Darsa. Ne. To se meni zdi ključna zgodba. Ne. Zakaj? Zato, ker vemo, ne, morski piškur, se pravi riba, to je zajedavc, ne. In mi vidimo, da je v bistvu leitmotiv vladavine Robertine je zajedavstvo. In to zajedavstvo se zdaj širi že navzdol. Ne? Ker te severnokorejski izpadi, jaz temu ne morem druga reči, ki smo jim bili priča zdaj par dni nazaj ob rojstnem dnevu, ne, predsednika uprave Darsa, ki je tudi riba, ne, Andrej Ribič riba. Se pravi, to so neke ribe sumljive in vidimo, da ribe, vemo, ne, smrdijo pri glavi, ne. Glava je pa kdo? Glava je pa Robert Golob oziroma Robertina. Ne? In to se zdaj sam širi navzdol. Ne? Se pravi, neki displeji, ki so jih iz Darsa pripeljali tam iz avtocestne baze s tistimi kamioni, ne? Vse najboljše predsednik, pa kurenti so ga obiskali, pa ne vem kaj še vse, lepo vas prosim. Vizionarja prometa. Ne? Se pravi, na eni strani imamo zdaj vizionarja prometa, ne? To je šef uprave Darsa, objavljeno v mediju, ki gleda zlomka, ne? Je spet v lasti, ne? Teh piškurjev, ne unga zajedavca morskega ribe, ne, ampak teh človeških piškurjev, ne,
Zdaj imamo pa na drugi strani imamo pa Roberta Goloba, ki je pa očitno vizionar zastojn dopustov, pa vizionar ponarejenih računov, ne, pa vizionar ne vem česa še vse zraven. Ne. Skratka, namesto da bi zdaj mi se usmerili v tej zgodbi, ne, kaj imajo za početi te skupaj in kaj so se dogovarjali in kako se zdaj javna sredstva v zasebne žepe in za zasebne namene Goloba ali pa Gibanja Svoboda ali ne vem koga še pretakajo, ne. Ima Golob po mojem mnenju še srečo, da se pogovarjamo o tem, a ima račun ali ga nima, je račun ponarejen ali ni ponarejen. Ne. Bi pa rekel tole, če so slučajno ponaredili ta račun, ne, pol razumem, da so odpustili to žensko, če ga je ponaredila, ne, ki je pač mogla zbrisati na LinkedInu, da tam dela, zato ker pač če ponareješ račun, moraš vsaj to paziti, da recimo je font črk enak pri obeh, ne da Tino Gaber napiše z velikimi tiskanimi črkami, zdaj bi rabili tu Romana Vodeba, da bi on mogoče razložil to psihološko, sem še to bojan, in da pač, če pišeš, da je bil račun za 2 osebi, ne, pač se toliko potrudiš, da napišeš, da ne, da sta 2 plačala turistično takso, nočitev zajtrkom je pa samo eden plača, ne. Ampak veš, ja, to se jaz načeloma strinjam, da ima mogoče Golob srečo, da se o tem pogovarjamo. Samo tukaj res pa takih stvari se zdaj odpira, ne, o vseh teh informacijah, ki prihajajo ven, da so to že skoraj alarmantne stvari. Pa tudi bom rekel, neka sklepanja so na podlagi vseh teh informacij, ki jih imamo, ki so lahko res, bom rekel, boleče za državljane, ki to opazujemo. Namreč moja teorija je, ne glede to, da se isti zgodbe, ti si jih pač v tem parafraziral kot ribe, piškoje in tako dalje, pojavljajo tudi pri stanovanju, ki ga Robert Golob najema v Ljubljani. Ne? No, to sem celo pozabil. To je stanovanje, ki je ima najdražjo najemnino v državi, 4200-4600 evrov. Ne? In zdaj meni se je logično recimo postalo vprašanje, zakaj bi Golob, ki je služil milijone evrov na leto, ne kupil kakšne nepremičnine, v kateri bi stanoval, zakaj plačuje 4600 evrov plus stroške, kar je približno 5000 evrov mesečno, in iz tega sklepam, ko vidim to druščino okoli, da je veliko vprašanje, ali on sploh plačuje to najemnino, ali ga ta druščina na nek način ne časti, si pa seveda razliko v financah pokriva z prihodki iz državnih podjetij. Ti se zdaj smehljaš, ne? Ampak jaz mislim, da je to čisto logično. Kako si skoraj da upam trditi, da Golob tudi tega hotela dol ni plačal, ne? To je ena stvar, ne? Ali už druga stvar je pa tako, ne? Tudi bom rekel, z tega moralnega vidika funkcioniranja predsednika vlade. 6.8. prileti iz Krfa, vidimo vsi fotografije avionov, 7.8. naslednji dan je že na Ugljenu, ne, mislim, to je nenavadno za šefe vlad, ne, in hkrati pa objavlja popotnike po tem, kako je treba počitnikovati po slovenskih krajih. Ne. Pa sej, ko je lovil špargle v Sloveniji, tudi se je izkazalo, da jih ni lovil v Sloveniji, ampak da je bil na Crvenem vrhu, se pravi na Savudriji na Hrvaškem. Ne. Zato sem jaz rekel, da on je posebna laž, se pravi, njemu itak ni nič za verjeti, ne. In to je, se mi zdi čisto prav, da si upozoril še na to relacijo glede stanovanja, ki sem jo jaz pozabil, ne. Dejansko, to, kar sem jaz hotel povedati, je, če bomo mi ugotovili, ali pa če bo nekdo ugotovil, da je sam račun ponaredil, ne, je to minimum tega, kar jaz mislim, da njega lahko bremeni. Ne. Težava, ki jo mi imamo, je pa ta, da seveda dominantni mediji, kot posebej tisti, ki so naklonjeni Golobu ali pa saj niso naklonjeni spremembi oblasti, ne, asistirajo potem v teh njegovih lažeh in teh malverzacijah, ki se jih on gre, ne, in ta performance, ki ga je izvedel na Pop TV, je bil točno temu namenjen, se je Edo prej dobro opisal. Ne. Se pravi, on je pokazal papir tako, da ga ni nobeno pokazal, ne, in zdaj velja, da ga je pokazal. In zdaj lahko računamo, da bojo vsi mediji zdaj do volitev pač pisali, da je Golob nekaj pokazal, čeprav noben tega ni videl. To so si zdaj pisali že takrat, ko je pokazal tisto, kar je pokazal. Ne. Ja, ne. Skratka, tu imamo mi težavo, ne, da mi se mi zdi, ali pa saj dobršen del slovenske javnosti, zdaj bomo videli 22. marca, koliko je to tudi volilnega telesa, si želi verjeti, da ni tle nič narobe, ker je ta realnost, ne, to, kar smo drugače govorili, pa kar si tudi ti povedal glede stanovanja in ostale stvari, je prehuda, ne? Prehuda, ja. In zdaj, če je stvar sam računa, a veš, ti še lahko to opravičeš, pa rečeš, okej, to je tam ranga recimo Aleksandre Pivec, ampak nadgradnja, ker vendarle tam je šlo za ministrico, tle gre za predsednika vlade, ne? In je neka nadgradnja, ne? Pač v bistvu tega, una je nekam šla zastojn, pa on je nekam šel zastojn, pa una pač je malo manj lagala, ta še malo bolj laže, ampak recimo, ne, toliko let kasneje se je to še malo znižalo ali pa razvilo, ne? Ampak vse ostalo,
To, kar je Golob naredil, kar je ta Robertina zdaj naredila, da so iz ekscesov, iz tistega, kar so prej politiki skrivali, ker korupcija je bila že prej prisotna v politiki, ne? Klientelizem je bil že prej prisoten. Oni so zdaj iz tega naredili uradno politiko in tega sploh ne skrivajo več. Ne? Se pravi, če bi mi zdaj hoteli biti korektni do vlade Roberta Goloba, pa do njega, pa da bi rekli z eno besedo, kaj je to, kar pač on dela, ne? Ok, če pozabimo na klientelizem, če pozabimo na korupcijo, če pozabimo na ta Unterhalt, ki je v bistvu skos na dopustu, pa več časa na dopustu, kakor je nominalno v službi, ne? Pol je najmilejša beseda, s katero lahko to poimenujem, svaštarjenje, ne? In jo bojo razumeli tudi na sosednjem Hrvaškem. In njegova vlada je eno samo svaštarjenje. In on gre s tem svaštarjenjem zdaj na volitve. In edino vprašanje, ki ga imam jaz, kot sem prej rekel, kakšen del volilnega telesa bo pač še pristal na to svaštarjenje. Ta hip v zvezi s tem, prost Bojan, me sam še to zanima, ker to je res eno tako svaštarjenje, ko ga še nismo bili do zdaj deležni. Ne v eni osebi, niti kumulativno, bi rekel, z vidika ali pa od strani vseh, ki so bili do zdaj v politiki. Ko omenjaš dopuste, je treba tudi mogoče povedati, da Golob preko vikenda ne dela. Ne? Pač rekel, je volilna kampanja. Že ob četrtih ponavadi ne dela. In naročil ministrom, da se ga ne kliče čez vikende, ker on, kar je že navajen od GNI, tam je sicer da odhajajo že ob četrtkih, ne dela. Ne? In poleti, če se sprav spomnim, od 15. julija do 15.9. nekaj tega. Ja? Tudi elektronske pošte niso smeli poslati. Ne? 4 mesece je bil. Po četrtek gre, pa ponedeljki tudi prezgodaj. Fantastično, ja. Izvoli. Se mi zdi zelo zanimiva ta trditev, oziroma to, kar je v bistvu Livš zdaj opisal, to svaštarjenje. Jaz mislim, da je to nekako naravna posledica nekega prehoda, neke tranzicije v bistvu slovenske, kjer so se vzpostavili nek novi rod nekih, ne bom rekel tajkunov, nekih poslovnežev, dajmo tako reči. Poslovnežev in nekih interesnih skupin, ki v resnici se obnaša po vetru. To se pravi tisto, kar prinaša denar, tisto, kar prinaša vpliv, tisto, kar prinaša moč, in ideologija je tukaj vedno manj pomembna. Ideologija je lahko samo še navzven, pravzaprav neka megla, s katero se potem različni komentatorji, analitiki, mediji in tako naprej ukvarjajo, ne? In zato recimo je en tak privesek, kot je recimo neka Levica s tistimi 4% ali pač to, da je prelezla v parlament, pač zato jo je potrebno imeti, ne? Da se zaletavamo v čebine, da se zaletavamo v ne vem, fašiste, naciste, ne vem koga še vse, ne? Ampak v ozadju je pa v bistvu se nastala v resnici neke povezave so s časoma nastale, ki so pa zgolj interesno, ne? Saj je dobro vprašanje, ne? Zdaj ti si premier, ok, fajn, služil si 1 milijon na leto. Kje pa je to vse skupaj, kje to obstaja? Ne vem, a imaš saj eno bajto, kakor jaz vem, še tista bajta prepisana na ženo, ne? Nima. Predsednik vlade nima premoženja. Jaz sem se že parkrat gledal premoženje njegovo uradno, ne, zdaj v KPK pač to povem. On nima ne avtomobila, prihrankov je rekel, takrat pre 4 leta ima 180,000, zdaj govori, da go pač živi od prihrankov, ima sicer tisto podjetje, ki mu nekaj prenese. In tukaj imaš naslednjo vprašanje. Najemnina 4.500 €, koliko je premierjeva plača? Tudi kje? No, tukaj nekje. Ja, neto manj, ne? Ok, ampak dajmo reči plus minus tukaj. Ja. Kaj pa gospa Gaber dela? Mislim, tukaj mi pridemo na neko polje, kjer se začnemo spraševati, od kje ta denar frči, leti, te ljudje so dejansko živijo, kot reče povprečen državljan, na veliki nogi. Na veliki nogi. Jaz razumem, da dokler časa si ti premier, pa za tabo letajo varnostniki, pa se voziš v državnih avtomobilih, pa tako naprej, pa ne plačuješ prav posebej nekih kosil, pa malc, pa ne vem kaj. Edvard, ne, on je zanj celo izjavil v nekem podcastu, da je zelo drago. Da je zelo drago in ima velike dodatne stroške. Kar pomeni, da v resnici živi od jutra do večera, pove tisto, kar želijo ljudje, ali pa oceni neki svetovalci, s katerimi več kot očitno dela, ocenijo, da je potrebno se o tem izraziti, povedati, kakorkoli. Jaz sem ga včeraj na tej oddaji z gospodom Slakom spremljal v bistvu njegove reakcije na vprašanja, ne? In nastavki odgovorov na ta vprašanja so naprej pripravljeni, več ali manj vsi, ne? Kar pomeni, da se dobro pripravi,
Ne, kar je pohvalno, ne nazadnje, jaz to pač pričakujem od enega politika iz prve linije, da se pripravi na komentar, ne, ampak potem pa, če ga pustiš dovolj dolgo časa pred kamero, da govori, se bo zapletel popolnoma v vsakem vprašanju, kar pomeni, da ni substance. To pomeni, da je samo forma, da je samo hranjenje pravzaprav nekih PR-ovske forme in to je vse, ne. In mi danes spremljamo pač neke naveze, bom rekel zdaj, kako Ribič, veliki guru prometa slovenskega, uspe pravzaprav zablokirati celotno državo s prometom, a ne? Kako menedžer, guru, spomnite se, jaz sem recimo v tej moji zadnji knjigi direktno, sem pač, katero jaz iskreno mislim, da bi jo mogel imeti vsak doma, ne zato, ker bi bila pač dobra, ne, jaz mislim kot avtor, da je dobra, ampak zato, ker je dokument nekega časa, ki ga ne smemo pozabiti. Ne. Prvi tekst noter govori o razliki med samozavestjo pa kompetenco. To se pravi človekom, ki trdi, da on nekaj obvlada, pa v resnici se je izkazalo po 4 letih, da ne obvlada, ama res nič. Ampak nič, česarkoli se dotakne, je vse skupaj šmoren, celo pregovorno imamo v javnosti, da ta vlada uspe popolnoma vse uničiti, česar se loti, ne? In kompetentnostjo, to se pravi nekomu, ki je dokazano deluje, in potem gre tukaj za niz. Jaz sem zbral 130 kolumn, ki govorijo o nizu zadnjih 3 let, od 2022 do 2025, od Litijske, Fotopuba, prevzema RTV-ja, bom rekel, takšne stvari, da ti morajo iti lase po glavi, po konci, a ne? Ampak dejstvo je, da ta klika, PR-ovska klika, računa na to, da bomo vsi to vse pozabili. Mi to ne smemo pozabiti. Zato moramo imeti tvojo knjigo doma, da se to ne pozabi. Jaz seveda promoviram svojo knjigo in ostali avtori, da gre za nek dokument o času, ko te ljudje pridejo na svojo konferenco, ali kaj tisto njihovo zgodbo, recimo Svoboda, a ne? In začnejo govoriti o neki realnosti, da se človek sprašuje, pa v kakšni usporedni realnosti ti ljudje živijo. Ne? Živijo o strašnih uspehih na področju zdravstva, zdravstvo na najnižji točki, po mojem, v slovenski zgodovini. Ne? Govorijo o nekem strašnem davčni reformi, Jezus Kristus, firme se izseljujejo iz Slovenije in moramo vedeti, vsaka firma, ki gre iz Slovenije, je velika verjetnost, da ne bo prišla več nazaj. Enostavno ne bo. Ti enkrat preselaš firmo in ga ne biksaš s temi sedeži in tako naprej. Itak si začel v Sloveniji in potem, ko greš enkrat ven, ne priješ več nazaj in tako naprej. Ne? In tako gremo lahko od področja do področja, z področja do področja, da ne govorim, da pridemo potem do recimo RTV Slovenija, ne? Ki je pravzaprav neka čudna karikatura že neke medijske hiše. Zdaj jaz sploh še ne vem, kdo to gleda. Ne? Jaz sem bil presenečen zdaj za to zadnjo Tarčo, ker je bilo povedano ta refleks pravzaprav slovenske javnosti, kjer na eni strani gre za zaklinjanje, moramo se to se pravi zauzemati za neka načela, to se pravi pluralnosti in tako naprej, in zato ni prav, da se jo ukinja, pa moramo glas dvigniti. Ne? Na drugi strani gre pa za generator boja, v resnici, to se pravi nekega vpliva na javno mnenje in boja, moram reči, da vse tisto, kar je od neke, dajmo reči, sredine proti desni. Mi to, da smo zadnje 3-krat gledali nekaj v zvezi z Golobom, ne, in s temi dobesedno, vse smo že prej govorili, je izjema, to ni nobeno pravilo. Ne. To, kar smo mi spremljali na TV Sloveniji v zadnjih parih letih, to se pravi od Golobovega prevzema, v resnici RTV, to je naravnost neverjetno. Kdorkoli ima želodec, da vsaj enkrat na vsake svete Marele pogleda Marcela, ga želodec boli naslednje 3 mesece. Se v RTV-ju sem itak mislil, da bi še v tem kakto rekli. Ja. No, pa sem pa še malo preveč razgovoril. Ker je očitno toliko zapovedati. Dobro za uvod, ne, se strinjam, dobro za uvod. Ja. Ampak je še pa nekaj včeraj Golob povedal, no, pa Slaku, kar se mi zdi pa res blazno zanimivo, ampak je tudi, tako bom rekel, po svoje kar sahljivo, no, če so recimo ti računi malo taki komični. Ne. Povedal je, da ga policija, njega kot predsednika vlade, osebno obvešča, celo dvakrat je poudaril o nekih lažnih profilih ene zdravnice. Kar pomeni,
da policija načeloma preiskuje kazniva dejanja. Jaz ne vem, če je imeti lažni profil kaznivo dejanje, ne? Ampak očitno policija vohlja po teh socialnih omrežjih, ta bo za malo za nami in o tem poroča predsedniku vlade Golobu, ki mu načeloma sploh ne bi smela njemu osebno poročati. Ja, jaz bi tukaj dopustil na majhno možnost, da gre za nek, da sploh pojma nima, za kaj gre. Ne, jaz mislim, gre za nek brief. Mislim, da se tukaj ni on zlagal. Ne, ni se zlagal, ampak hočem reči, da gre za nek brief, kjer je nekdo pač od neke varnostne službe pač upisal noter, kaj se dogaja. Lahko razpravljamo, je prav ali ne, da se s tem varnostne službe ukvarjajo, ne? Ampak in on zdaj to promovira, kot ga policija obvešča in tako, ne? Tako da ga ne branim, ne? Ampak bolj kaže, saj zame je bilo to, da v resnici malo pojma nima, kaj sploh bere in gleda, razen to, da mu je nekdo rekel, in lahko je tudi tist, kako se že piše tist gospod, ki sledi profilom, pa da je Golob mečkam bolj strokovno izvenel, pa je rekel, da policija, ne? V resnici mu je pa Piškur rekel, tamle nekdo pluva po tebi, nek trol ali neka, ne, pardon, sploh ne gre trol, pa gre za neko zdravnico. Zdravnico, ki naj bi imela neke lažne profile na Instagramu in pač ne vem, očitno je policija v to ugotovila, Piškur to ugotovil, kakokoli, on je rekel policija, no? Policija je rekel, Dvakrat je rekel, Ne smemo pozabiti, da tudi golob je v bistvu riba, ne? Mi imamo sicer ponovadi ptiča v mislih, ampak je tudi, golob je tudi morski golob, ne? Se pravi, imamo morskega goloba, imamo ribo, pa imamo piškurja, ne? Morskega, ki je zajedavc, ne? In te trije okrog plavajo, ne? Ostalo si lahko mislimo. Goloba definirajo 3 stvari, po mojem mnenju, Bojan. Prva je jaz, ne? Vse to je jaz, ne? In to pri tej zgodbi s tem, da mu policija nekaj poroča, ta jaz pride do izraza, ne? Jaz vem, ker mi policija poroča, ne? Vi ne veste, jaz pa vem, ne? Isto je pri računu, jaz imam račun, jaz sem račun pokazal, čeprav ga ni pokazal, ne? On ga vidi, mi ga ne vidimo, ne? Se pravi, tu gre za nek neviden račun, ki ga vidi sam Golob. On vidi stvari, ki jih mi ne vidimo, ne? Iz tega pridemo na drug njegov kvalifikator in to je vzporedna realnost, ne? On živi v neki vzporedni realnosti, ki nam jo občasno manifestira. Nazadnje nam jo je recimo bolj tako široko predstavo na tej volilni konvenciji Svobode pretekli vikend, ne? Kjer je povedal, da imamo mi najboljše zdravstvo na svetu in tako naprej, ne? Potem je šel včeraj na ta glavni 2 televiziji in je tam razlagal, ne, da čakalne vrste v zdravstvu so zlagane, da ni zdaj kar neki brez veze poroča, da več kot pol primerov je fake in itak so vse to samo lažne novice in ne vem kva, ne. Se pravi to, da je kupna moč v Sloveniji pod pariteto kupne moči na Hrvaškem, to je lažna novica, ne. To, da Robert Golob svaštari je na dopustu na oblasti in je v vsakem primeru zgolj nazivni premier, v najboljšem primeru je tudi lažna novica in tako naprej, ne. Se pravi, to je ta drug njegov kvalifikator in tretji njegov kvalifikator je, da je vse v povezavi z njim v štartu zlagano, ne. Kaj mi vemo o Robertu Golobu, ki je ta hip predsednik vlade, ne? Zvedeli smo, da je on vrhunski menedžer, ne? Vemo, danes za to ni res. Zvedeli smo, da je sam postavil iz nič garažno podjetje, ki je danes GEN-I, ne? Vemo, da to ni res, ne? Skratka, pri njemu je že od štarta naprej je vse zlagano. Njemu ne more človek nič verjeti, zato ker, kot sem rekel že na začetku, ker on sam sebi ne verjame, nič, ne? In to so 3 njegovi kvalifikatorji. In zdaj prebiti se skozi vse to je res naporno, ne? In potem res izpade, da recimo mi pa še kdo pač tle za 4 leta opozarjamo na vse to, kaj on je, ne? In so ljudje od tega že utrujeni, ne? In pač si mislijo, pa dobro, pa sej ne more biti tako slab, ali pa vse pa tudi ne more biti narobe, kar on naredi. Zato, ker je realnost preveč kruta, ne? Ampak do zdaj je saj na točki teh računov, ne, veljalo, da imamo mi kar visoke standarde v Sloveniji, ne? Imeli smo poslanca, ki se mu ni dal čakati na blagajni, da bi plačal sendvič, pa je kar šel, pa je pol šel drug dan nazaj plačati sendvič, pa je pol povedal, da je, ja, pač je popeno, ne? Sej vsak, glej, lahko si ti razjeziš, recimo, pa udariš po havbi od enega avta, recimo, ne? Ampak on, pazi, Bojan, on nam je to povedal, da je to naredil, šel je nazaj, plačal ga je, človek je odstopil, ne? Človek je odstopil. Pa smo imeli primer Aleksandre Pivec, ne, ki hodila po nekih teh kmečkih turizmih, pa malo so plačali, malo niso, malo je neke slike pol objavila, da nismo vedeli točno, je kompenzacija ali kaj je bilo, je šla, ne.
Pol smo imeli poročilo KPK, kjer smo lahko čitali dolge litanije, cele romane, ko vojna in mir, kire vse račune sta mogla Zoran Janković pa Janez Janša za ne vem koliko let nazaj pokazati. Ko ste prispeli na Mauritius, ali ste se peljali s taksijem v hotel, da, ali imate račun od taksija, take stvari. Zdaj pa kar naenkrat, me res zanima, spet se vračam na to točko, a po Robertu Golobu bo še ta refleks, da pač računi so pa tisti, kjer pa moraš, kot smo imeli akcijo, vklopi razum, vzemi račun. Zdaj, a je Golob vzel račun ali ga ni, ne vemo, ampak a bomo zdaj mi vklopili razum. Ker pri Golobu se mi zdi, je treba sam razum vklopiti. Če ti razum vklopiš, ti je tako jasno, koliko je ura. Ja, Šušteršič je rekel, da ga je treba samo poslušati, se spomniš? Vse to Tedo rekel, Ti sam, ko posliš, da govori, on itak sam sebe inkriminira, 3-krat se zapleza, na laž postav, na Štajerskem bi rekli zaštiha, ko imamo rajš te bolj ostre izraze. To je to. Ampak se pravi, jaz se bojim. Jaz mislim, da bi on po včerajšnjem pogovoru, bi bil po mojem zelo zadovoljen, Golob, Ja, pa on je itak zmagal, pa se on je brez konkurence v svojem usporednem svetu. On je itak brez konkurence, on tam živi. Ampak problem je, da on, pa zdaj še ti ostali, te druge ribe, ribič riba, pa piškur riba, pa to, nas prepričujejo, da mi živimo v nekem zlaganem svetu in da je tisto realnost, kar oni živijo, Jaz verjamem, da je za kakšnega človeka, ki recimo ima minimalno plačo, dela tam cele dneve, ne vem kaj, ne ve, a bo lahko vse stroške pokril, a bo lahko recimo otrokom kaj plačal, da bi raje živel v tem svetu, kot recimo je v telenovelah, kjer je vse super, vsi se razumejo, vsi so bogati, še oni, ki so revni, so srečni, da lahko delajo za bogate in tako naprej, ker je pač realnost prehuda. In mi sam na to finto, se mi zdi, zdaj ne smemo pasti, da je tisto, kar oni živijo, se pravi te neki, čez dan sem na službi na Slovenskih železnicah, v prostem času sem pa hotelir na Hrvaškem in ne vem kva, da je tisto realnost, to, kar pa mi vsak dan doživljamo, pa da ni, Samo na to finto ne smemo pasti. Tukaj samo 2 stavka. Se mi zdi zelo dobro to, kar si zdaj razvil, še v nekem drugem vidiku in sicer to. Gre za nek skrajni egocentrizem. In ta egocentrizem okrog njega kreira njegovo percepcijo realnosti, ki pa je vpeta v ugrabljene zvočnike družbe. In ta njegova percepcija realnosti nas posiljuje preko zvočnikov družbe in kaj se zgodi normalnemu povprečnemu človeku, da se sprašuje točno to, kar si rekel po nekem času, mogoče se pa jaz motim. In točno doseže tisto točko skrajnosti, da ti potrebuješ kar naenkrat neko potrditev, da nisi nor. In zato se mi zdi toliko pomembno, da izhajajo knjige, da izhajajo dokumenti v nekem času, da se organizirajo srečanja po Sloveniji, recimo, ker se ljudje lahko pogovarjajo, ker si posledično, kakorkoli se že to sliši brutalno, potrjujejo, da niso nori. Enostavno, da nismo nori, da pač je naša kupna moč vedno manjša, da ljudje nimajo zdravnikov, da pač, ne vem, neke nebuloze, da SP-ji ne smejo, pa lahko firme prijavljajo, pa ne smejo, pa se to ne moreš verjeti. Ampak, če ti nekdo dovolj časa kriči v ušes, kako si v resnici napačno percipiraš ta svet, se na neki točki trezno razmišljujoč, neki točki nujno vpraša, kaj pa če, se zato nam vladajo norci, zaradi tega, ker oni se ne sprašujejo, kaj pa če nimam prav, oni so prepričani, da imajo prav, to je ta znameniti Dunning-Krugerjev efekt in tako naprej, to je psihologija že zdavnej razvozlala in zato je tako pomembno, da te dokumenti vstanejo in da se ljudje zavejo, da niso nori. Jaz pravim, da so nori tisti, ki sprejmejo, da so opinion leaderji v Sloveniji neka Nika Kovač, neki nul in neke dobesedno norosti, ki nam jih servirajo, ampak to je treba vedeti, to je klika 20-30 ljudi, ki je uzurpirala javni prostor in skozi dovolj močne zvočnike, ki nas dobesedno gnavi že 30 let, nam vsiljuje neko realnost, ki je za vedno več ljudi, se zato pa se tako imenovani politični prostor ta trenutek nagiba stran od teh skrajnežev.
ker je vedno več ljudi se zaveda, mislim, vse je v redu, ti meni pojaš slavo o tem, kako je zdravstvo urejeno, ampak jaz do doktora ne morem. Ne? Da se človek racionalno začne spraševati neke stvari in je problem, če ti nimaš dovolj točk povratnih informacij, da se, ne vem, da nisi strankarsko aktiven, da bi se veliko pogovarjal z nekimi ljudmi okrog, da ne spremljaš oddaj, tako kot je ta in tako naprej, ampak to jemlješ samo tiste 3 dni pred volitvami, normalno, da, kako bi rekel, je velika verjetnost, da bo ta država že drugič zdrsnila na istem bananinem olupku in je treba zelo, zelo resno jemati vedno več, tudi med drugim tale nek vplivnež, kaj je bil ta trenutek, še jaz sem ga zasledil na neki lani in tako naprej, kaj tudi vedno več ljudi to govori. Še eno obdobje takšne norosti, kot smo ga imeli zadnje 4 leta. Kje bo Slovenija, kje bomo mi, da se nas lahko Bog usmil, predvsem vseh tistih, ki nismo preklopljeni državne jasli. Ne? Kaj je meni fascinantno, no, sej malo si ti to nekako, Aljo, zdaj tukaj pojasnjeval, ne? Pa bom zdaj to malo tako povezal z sobotno konvencijo svobode minuli vikend. Ne? Mislim, meni je zanimivo, tako da pač so prišli, ne, na oblast ljudje, ki jim tudi ni nerodno nič priznati, ne, da delajo stvari, ki so, recimo, lahko bom rekel, tudi nezakonite. Recimo, zadnjič je Andrej Ribič, predsednik uprave Darsa, Riba, kot praviš, mi je napovedal na televiziji, ne vem, da pač je se odločil, da bo šel v gospodarstvo, sta se zmenila z Golobom, nekaj razpis, se boš pojavil in je postal predsednik uprave Darsa. Skratka, to je čisto korupcija. Ne? Tukaj Golob pove, da ga policija obvešča, kar vemo, da ga ne bi smela direktno predsednika vlade obveščati. Ne? Zdaj, očitno je pa v tej spojeni realnosti pa tudi ni Golob čist sam, ne? Videli smo konvencijo. Mislim, to je neverjetno, kaj so se tam pogovarjali, kako so Golobu ploskali, ko je govoril stvari, ki nimajo nobene zveze z realnostjo. Edina realnost, ki sem jo pač jaz tam opazil, je bilo to, da se Golob in Urška Klakočar Zupančič ne pogledata, niti ne, se očitno niti ne prenaša, ampak to je bilo tudi vse od realnosti tam. Ne? Ampak tudi ona ne zbeži, ne? Ona ne zbeži, ne? Ona ne zbeži, ja. Ona je imela možnost, vidimo, zdaj so te prestopi med tem anti-Janša strankam tranzicijske levice, vsak dan praktično en gre tja, on gre sem, vsi nekam hodijo. Ona ni šla, ne? Se pravi, še zmerom raje živi v tisti iluziji. Čeprav je tam zdaj 13. prase, je v nemilosti, ne vem kaj, joka po teh trač revijah, ne, skrbi me glede volitev, a bo imela mesto na listi ali ne bo imela uno gor dol, še zmerom tam ustraja. In to, kar si ti rekel, ne da je on tam sam, niti skup s Tino, ne, nista sama. Če dal več se mi zdi je teh, ki živijo v tej usporedni realnosti. In si mislijo, super je to, bodmo raj tukaj ploskimo, ker od tistih, ki so bili na sobotni konvenciji, verjetno vsak ima neki, ampak veliko od tega, da imamo Roberta Goloba na oblasti, jih ima ene par. Velika večina jih nima kaj dosti. Razen da lahko hodi tja, pa ga gleda tam, pa mu ploska, pa ne vem kaj. Ne? Oni še kar ustrajajo. In zdaj samo vprašanje, koliko je še volilnega telesa, ki bo padlo na te finte. Ne si pustiti vzeti božičnice. Ne? Pod mojo oblastjo lahko jeste burek kjerkoli, ne si pustiti vzeti tega, mislim. Ne? In to pač Robert Golob, ki v življenju po moje ni pojedel 3 burekov. Ne? Pa me da sploh ni bil burek. Tam, Luka Mesec, ki niti ne ve, kak se burek je, pa ga ne zna prijeti, pa nič. Ne? Se pravi, pa tudi danes sem spet videl nek njegov posnetek spet z burekom. Ne? Se pravi, perspektiva Slovenije je zdaj, da ješ burek na štengah, ne? Mi grede. Če ti njihovi strategiji ali če oni ne vejo, burek ni hrana, ki bi si jo povprečen Slovenc želel, da bi jo jedel vsak dan, pa bi mislil, da je to zdaj vrhunc pač prehranjevalnih navad. Ne? Ampak na drugi strani, berem danes ravno na portalu Info360, ne, da sicer še nimamo sprejetih smernic prehrane, ampak oglase za te smernice imamo pa že narejene. Ne? Imamo že narejene in če so tiste slike reprezentativne, ki sem jih videl fotografije, vemo spet, kam pes taco moli. Ne? Se pravi, mi bomo jedli uravnoteženo prehrano, ki bo pač švoh na beljakovinah, a ne, sploh beljakovin živalskega izvora ne bo. Medtem bo pa Robertina hodila na dopust na Hrvaško, ne, od 15. junija do 15. septembra, kjer boste jedla školjke, druge morske sadeže, ribe in tako naprej. Ne, in to verjetno zastojn, pa spala boste v hotelu, kjer bo tudi zastojn. Ne. In zdaj, če smo mi tako butasti, da pač mi pristanemo na to, če večina na to pristane, da to imamo še naprej, ja, kaj češ pol, ne? Mislim,
Nič ti ne pomaga, če imaš prav, če matematično zgubiš. Ne? So pa vseeno tako, bom rekel, niso pa čist butasti, ne? So pa toliko zvici, da so verjetno ugotovili, da Tamara Vonta, ne, ki očitno sodi v ta ožji krog Goloba, ne bo več izvoljena tam, kjer je doma v Krškem in so jo premestili na malo bolj varni volilni okraj, pa malo bolj obetaven volilni okraj v Ljubljano. Tako da vse preračunavajo. Ne? Ja, tudi tako, veš, mislim, premeščanje, zdaj, to se meni zdi vse pač, pardon, izrazom mešanje dreka. Ne? Se pravi, so dali pa Jureta Lebna, ki nima nič s Krškim. Nič. Pač enostavno vidi se, ne, da če ti sam hvališ Goloba, če govoriš, da je on edini najboljši na svetu, neponovljiv in tako naprej, nisi kritičen, če si koristin, da širiš še njegove druge nebuloze, ne, če celo imaš kot Tamara Vonta doma soproga, ne, ki je klasična dvoživka, pa potem razlagaš, da on edina poštena dvoživka v Sloveniji, vse druge dvoživke so pa nepoštene, ne, pol si pač koristen za svobodo, pa bo svoboda zate poskrbela. Ampak cela ta svoboda in preko svobode tudi cela Slovenija je v funkciji tega, da Golobu fila tiste 3 kvalifikatorje, ki sem jih prej naštel. Jaz, sporedna realnost, pa laž na laž. On je prisilil državo, da smo mi zdaj vsi smo v funkciji tega. Sej te centri moči tranzicijske levice se lahko tolažijo, da so ga oni nastavili, pa da ne vem kva, pa da pleše po njihovih notah. Ampak v resnici, jaz vem, oni imajo korist od tega, da on na oblasti. Ampak največjo korist ima Robert Golob. Največjo korist ima Robert Golob. Zato, ker je Robert Golob že prej imel največjo korist. Da se je rodil pač očetu, ki je bil rdeč direktor Soških elektrarn, ne, in je bil na tem položaju del, kakor pač Tito pa Janša Tito na čelu Jugoslavije pa Janša na čelu SDS-a, da je potem ratu po milosti Igorja Bavčarja in takratne Janševe vlade, da so mu naredili ta GEN-I, ne, da je kot največji menedžer na svetu začel prodajati elektriko od jedrske elektrarne Krško, ne, ki ni odvisna pač niti od vremena od ničesar drugega, in da je zdaj postal predsednik vlade, ko ni mogel biti več predsednik uprave GEN-I-ja. Se pravi, ves ta čas ima največjo korist Golob, to, kar mu je pa zdaj na koncu ratal, ne, kar je pa fascinantno, da smo zdaj pa mi vsi in tudi oni, ne, ki se tolažijo, da ga nastavljajo pa da ga nadzirajo, v funkciji tega, da šopamo ta njegov ego in da se on ima na oblasti čim bolj fajn. Ker on itak to razume kot preživljanje prostega časa, vemo pa tudi, ko si na dopustu, pač neke stvari moraš početi tudi, ko si na dopustu. Ne? Recimo, moraš iti na stranišče, pa pač neke stvari moraš delati tudi, ki ti niso všeč. Ne? Ampak v glavnem je on na dopustu, se ima fajn. Zdaj, prej, ki si omenil očeta od Roberta Goloba, dolgoletnega direktorja Soške elektrarne, ironija usode, no? Zadnjič so bila skupaj v Novi Gorici, ne? So mi povedali, da je 3 ključne elektrarne, ki sodijo v sklop Soške elektrarne, zgradil Mussolini. Ja. Ampak recimo, to sem hotel prej še dodati. Ko ta Mussolini se očitno res okoli Goloba pojavlja v vseh možnih oblikah. To sem hotel še dodati prej, ko je Edvard govoril o teh knjigah pa to, ne? Pa o teh pomnikih. To se meni zdi res pomembno, ne? Ker recimo tvoja knjiga je dolga 800 strani tam nekje, ne? Naslov ima Gospod na tek in fenomen Robertina, ne? Koliko časa je že, kar je šla? Kar nekaj časa zdaj že, ne? 3 tedne, 4 tedne. No, nobenega demantija. Nobenega postopka sproženega. Se pravi, na 800 straneh, ne, ljudje, ki so najbolj občutljivi, da ti karkoli v njih rečeš. Ne, še Trump recimo, je dal izjavo, ko smo z Igorjem Omerzo izdala knjigo Melania Trump. Ja. Skratka, ne, recimo Urška Klakočar Zupančič, ne, ki vse zmoti, kar prebere, vse pa pol pošilja policijo pa tako naprej. Ne. Golob, ki je pa, kot sem rekel, čista tišina. Kaj to pomeni? Tudi, da je verjetno vse res, kar not piše, ne? Ker tudi mediji, ki so blizu Golobu, ne? V koga se oni zaletavajo? Ne? Zaletavajo se v neko društvo tam, Nova smer, pa v Zalo Klopčič, ona je zdaj največja zločinka, tle uničila je slovensko kulturno dediščino, ne vem, od Brižinskih spomenikov naprej, itd. Ne? Tle tišina, ne? Noben ni rekel, grozno, ne, nižje ne gre, ne, ali pa Asta Vrečko, ne, strokovnjakinja za kulturo, ministrica, temne sile so se zgodile. Ne, se pravi, Bog ne daj, moramo prepovedati to knjigo. Nika Kovač ni šla na televizijo pa rekla, da je začela GoFundMe, ne, zdaj, ko je splav obranila, zdaj pa moramo še prepovedati to vrstne knjige in tako naprej, ne. In to naj da ljudem misliti, ne, to naj da ljudem misliti. Se pravi, tam, kjer ne moreš svaštariti, ne,
kjer nimaš nadzorovanega okolja, da pol novinarji tiste medijske hiše govorijo okrog, da si pokazal, čeprav nič nisi pokazal. Ne? Ko da zdaj ti mene vprašaš, Edvard, pokaž, kaj imaš v pesti, pa jaz rečem, evo, pokažem. Ne? Zdaj pa vsi vemo, kaj imamo v pesti. Ne? Skratka, ko ne moreš svaštariti, tam so mrzli, so gotovi. Ne? Zdaj samo vprašanje 22. marca, a bo možno svaštariti na volilni dan ali ne bo možno. Če bo možno svaštariti, pol se bojim, da bo težko se znebiti Goloba. Če pa ne bo svaštarjena, pol pa nima šans. Bo pa zelo zanimivo v bistvu nekega dne, ne, ko se bo ta kolektivna norost pravzaprav razblinila. Ne. Tako kot se je počasi skozi te 4 leta razblinila ta kolektivna neka evforija anti-Janše, se je počasi razblinila in vedno več ljudi, ko gleda nazaj, si reče, mislim, halo. Ne, ostaja samo še en tihi refleks proti Janši, tisti, ki so bili že takrat najbolj glasni. Ne, in enako se bo zgodil tudi čez čas, ko bojo ljudje pogledali nazaj na 4 leta, ne, in za Golobove vladavine. Ne. Zato jaz pravim, da je potrebno te dokumente imeti nekako, kako bi rekel, blizu pri roki, zaradi tega, ker to so dokumenti, ki v resnici pričujejo o nekem času, v katerem mi živimo. Ne. Mi radi mislimo, saj zdaj živimo, pa se boš seveda spomnil. Danes že ne vem, če malo vprašaš ljudi, fotopub, ja, to je pa una barabija, tam radiator in ne vem kaj, ne. Litijska. Ja, dobro, da tam neka bajta se je kupila za 6 ali 7 mil. Mislim, in tega je čuda. Toliko je tega, da na trenutke v resnici, ko imaš nekje malo te stvari zbrane, v resnici težko verjameš. No? Ja, zdaj ti si že prej skočil malo na tebe, bom še jaz zahitro, da nas ne bodo tako, bom rekel, malo čas, ker nas vedno preganja, ampak vsem še eno stvar okoli tega. Ti si prej omenil Niko Kovač. Ne? Nika Kovač je prejšnji teden napovedala, da bo te dni začela, prihodnji teden je rekla, kampanjo zoper lažne novice. Ne? Za čuda je včeraj Golob, ne? Večkrat omenil, da te lažne novice, domnevno lažne novice. Na včerajšnjem pogovoru, očitno gre to za neko usklajeno akcijo zdaj, ne? Ja, očitno se bodo vse stvari, ki so v povezavi z njim zdaj razglašale za tako ene lažne novice. Ne, gre za seveda, ampak gre za nadaljevanje tega umetnega sveta. Ne? Vse, kdorkoli podvomi, kdorkoli pride s čemerkoli, kar nasprotuje temu umetno ustvarjenem svetu, je v bistvu lažna novica. Kar pomeni, to je v bistvu včeraj Golob direktno zelo povedal. Kar pomeni, da se ta trenutek angažirajo vsi možni, dajmo reči, motorji, to se pravi, teh struktur, da bojo zdržali ta mesec dni in prepričevali vse, da so navadni tepci, če ne bojo volili točno tako, ker bojo podlegli lažnim novicam. In ker nihče ne želi biti na slabi strani, na zavedeni, na butasti, ne vem kakšni strani, in to je osnovna strategija v ozadju, se naj voli tistega, ki pa ima edino zveličavno resnico. Kar je zanimivo, ker in Golob in Nika Kovač sta taka tipična velika generatorja lažnih novic. Jaz celo mislim, da smo mi v ta trenutek v tej oddaji razkrili osnovni moment, okrog katerega se bo vrtinčila v bistvu kampanja, to se pravi leitmotiv levice, in to so ta napad na vse, kar ni skladno z idejo odličnih zdravstvenega sistema, odličnih davkov, odlične ne vem česa, je pa lažna novica. In to je prej Aljuš lepo razvijal, in da smo ta trenutek mogoče razgalili pravzaprav samo jedro teh zadnjih 30 dni kampanje levice, ker itak so Nike Kovač in podobno so nekako nad strankarski, in skrbijo za pravilno usmeritev celotnega levega sentimenta. In je verjetno ta lažna novica, to se pravi napad na vse, kar ni skladno z našo idejo, je v bistvu nepravilno. Ja, Nika Kovač je del tega, ne? Ona pač živi v tem sporednem svetu in jaz verjamem, da ona ne verjame, da se cene v trgovinah dražijo, ker pač višajo, ker tega ona ne občuti. Ona ne čaka na zdravnika, ne? Ona verjame, da je Ljubljana varna, ne? Ker če nekdo gre mimo nje, pa je nekaj grdega reče, njo začne roka boliti in ta je potem v 3 dnevih obsojen, ne? Na drugi strani imamo umor Aleša Šutarja, ne? Usumljeni za ta umor, še se mu spet podaljšuje pripor, se pravi, to bomo mogoče 7 let, če dosegli sodni epilog, ne?
In jasno, da ona bi rada živela v tem svojem svetu, ne? In ta svet je mogoč samo, če je na oblasti Robert Golob, ne? In koalicija, ki potem preko raznih direktnih in indirektnih kanalov znatna finančna sredstva tem ljudem plasira, ne? Se pravi, na koncu vedno pridemo do denarja. Ja, in Muki, ne? Sej je Muki tudi bil na Tarči pred časom, ne? Pa je rekel, ja, Erika, ne morete pričakovati, da bomo mi zmerom protestirali, ne? Moramo mi imeti svobodo, da se odločimo, kdaj protestiramo. Proti vsemu pač ne moramo protestirati, ne? In zdaj, ko je bila cenzura Tarče, ne? Spet laž na laž, ne? Najprej vodstvo RTV, ja, oddaje ne bo, zato ker je bila nepričakovana odsotnost, ne? Pol pa nimamo več zaupanja. V kjer ga zdaj nimajo zaupanja? Unga, ki je bil odsoten ali koga, ne? Kdo se je oglasil? Tišina, smrtna tišina, ne? Ker sem že omenil, pač Novo smer pa Zala Klopčič pa to afero s to kofetrco, ne? Oni so upozorili, da Asta Vrečko, ravno včeraj, da Asta Vrečko ni še obsodila afere Fotopub, ne? Vemo, da tam noter nastopajo pač njeni bližnji sodelavci in tako naprej, ljudje, s katerimi se je družila itd. Ne? Smrtna tišina, ne? In so naredili eno zanimivo inštalacijo, se pravi spomenik neznani žrtvi spolnega nasilja v Fotopubu, ne? Pop TV je objavil, sicer po mojem mnenju, korekten prispevek o tem, ali so oni kršili kakšne pravice komu ali ne, za svojo svojo montažo pač te slike kofetrca, ne, pa s tisto majico. Ta del je pa recimo spustil ven, ne. In jasno, da, ko pravi Edvard, ne, ljudje so pozabili, seveda so pozabili. Zato, ker tudi mediji nimajo bi rekel, tega zicledra po domač rečeno, da bi zgodbe vlekli, ne. Ali pa recimo zgodba, ki se jo ti razkril, ne. Jani Prednik, ne. 14 dni tišina, potem oni odkrijejo to, kar si ti že objavil, zdaj, ko smo dozveli en umestni epilog, ne, se pravi 2 kazenski ovadbi za 2 kaznivi dejanji, tišina spet. Zakaj? Ker očitno je šlo za nadzorovano objavo in cilj je bil samo to, da se njega umakne iz parlamenta. To je bilo zdaj doseženo, on zdaj ni več tu moteč in če bi zdaj se na veliko poročalo o teh kazenskih ovadbah, bi se mogoče kdo začel spraševati, kakšnega vodjo poslanske skupine so pa imeli Socialni demokrati, Madonna, ne? A je prav, da jaz volim za to stranko ali ne, ne? In kje so pa posledice, kakor slišim, iz stranke Socialnih demokratov se Jani Prednik resno pripravlja, da bo kandidiral na županskih volitvah letos jeseni za SD, ne? Čudovito. Mislim, če bo to v katerem mestu bomo sodni, ja, pojma nimam, tam, kjer je doma, ne, na Koroškem, ampak če mu bo čas dopuščal, če ne bo mogel slučajno takrat na sodišče hoditi, ne, ampak bo verjetno sodišče reklo, ne, nima časa zdaj, ne, ko pač kandidira na volitvah, bomo mi predstavili obravnave, ne, tako kot je recimo reklo v primeru Svetlane Makarovič, ne, da zdaj v predvolilnem času pa res ne morajo njej soditi, ne, ker bi to lahko vplivali na varnostno situacijo v državi, pa razplamtelo strasti in tako naprej. Se pravi, tudi jaz nimam zdaj dobene izvolja. Ja, to so pač vsi te, ki živijo v tem sporednem svetu, valjda oni morajo verjeti, da je to realen svet, ker ti hip, ko ne verjamajo več, ko se to sesuje kot hišica iz kart, so oni tam, ki smo danes mi, ne? Čeprav, veš, na koncu res se vedno vse konča pri denarju, ne? Tudi ta potovanja, ki jih ima Nika Kovač, ki leti iz Brusla v Kolumbijo in nazaj, in to vse nekaj stane, ne? Vse, ne? Na računu itak 700 € za take stvari, ne? Ampak to nikoli ni vprašanje, ne? Se pravi, je pa vprašanje, recimo, ne vem, Anžetu Logarju v povezavi z nekimi hamburgerji in tako naprej, ne? Se pravi, to je. Se to je res zanimivo, zakaj se nihče od teh medijev, razen Petra Jančiča konkretno, ne? Nihče ne sprašuje, odkot se financira Nika Kovač, odkot pride 700 000 € na račun vsako leto in podobno. Vse Bojan, ko je bilo razkrito, da se tednik Mladina financira iz preplačanih žilnih opornic, ne? In takrat sta bila še popularna tista 2 zdravnika, ne? 5 sekund, ki sta razkrila to, kako se žilne opornice preplačuje. A se je kaj zgodilo? Ne. Mladina je še zmeraj kakor glavni glasnik in branik javnega zdravstva proti privatizaciji, proti dvoživkam. Ali pa necenzurirano, vse isto. Dobro, tam zdaj situacija malo razpada. Pa ne vemo, kdo so lastniki. Vprašanje, koliko razpada, samo prestrukturirajo se bojo stvari. Danes smo na Info 360, kjer je čisto transparentno lastništvo. Točno se ve, kdo je lastnik, vse je jasno, ve se, kdo smo mi. Mladina, tednik, kdo je njihov lastnik, ne?
neke firme iz Trsta, iz zamejstva, ne Konzorcij. vem kaj, včasih so bile neke udbovske to izpostave, ki jih je pač prejšnji režim uporabljal za to, da je devize noter furil v državo, pa financiral pač neke tajne operacije. Financira se iz preplačanih žilnih opornic. Spomnimo, imeli smo generalnega državnega tožilca, ki je imel brata, ki se je s tem ukvarjal, s katerim je vsak teden imel družinsko kosilo, pa ga nikoli ni vprašal, kaj pa ti počneš, mislim, pa to je res fascinantno. In to je pač ta vzporedna Slovenija. Zdaj, kjer verjame, da je taka Slovenija, fair enough, ima to pravico, bo pač se 22. marca ustrezno temu odločil. Kjer ne verjame, se bo pa upam, da tudi zna odločiti. Dobro, gen zdaj bolje rekno, na RTV, ti si že nekaj govoril, jaz bom z druge strani bom postavil vprašanje. Zdaj, Janša oziroma SDS in pa Jernej Vrtovec iz Nova Slovenija sta zaradi te cenzurirane tarče napovedala bojkot soočenj na RTV-u. Teh bo kar neki. Zdaj, nekateri komentatorji pravijo, da je to dvorezen meč, da bi bilo fajn mogoče iti soočne, ker dosežeš pač neko publiko, ki je na RTV-u še ostala. Po drugi strani pa lahko to, kar načenja neko prestrukturiranje medijskega prostora. Ja, zato se reče dvorezen meč. Pa me zdaj zanima, kakšna je tvoja ocena? Na eni strani... Ali je to tudi rezultat tega, da RTV oziroma televizija nima več take vloge v predvolilni kampanji ali ne? Jaz mislim, da jo zaenkrat še ima. Zdaj tako, njihov nenastop na RTV zagotovo gre na škodo eventualnega dosega še neopredeljenih volivcev. Opredeljene itak nimaš kaj, oni so opredeljeni, ampak teoretično je pa saj en delček neopredeljenih. To je prvi del tega razmisleka, drugi del pa je... Zdaj ne gre samo Janša, ne gre samo Vrtovec, gre sta obe stranki. Se pravim, ta opozicijski del, zdaj opozicijski del, ne gre tja in v bistvu zamuja priložnost nagovora neki, jaz mislim, tako neopredeljenih še, ki bi jih eventualno lahko še pritegnil k sebi. Drugo vprašanje te istega kovanca pa je, koliko neopredeljenih sploh gleda RTV. Kdo še kar tako na pamet malo pogleda, pa bo videl, ker je in hkrati z upadom gledanosti v bistvu se tudi ta, kako bi rekel, okolje ali pa ta populacija, ki to gleda, v bistvu vedno več ljudi gleda, ki so že itak skrajni, nekoliko bolj naklonjeni, jaz bi rekel, tej levi skrajni opciji, to se pravi, da tudi sami neopredeljenih je relativno malo, ker se vedno več ljudi zaveda, da pač če gledaš enoumje, kaj pa češ drugega dobiti tam, enoumje pač dobiš, tako kot so določene druge televizije, katere pač tudi drugi z drugega pola recimo ne gledajo, zaradi tega, ker verjamejo, da drugega kot neko trobentanje o eni in isti opciji bodo dobili. To se pravi, to je na kratek rok. In zdaj to je dobro vprašanje, verjetno na neki točki je prišla neka ocena, da se mogoče, da niti ne splača s tem ukvarjati in da je boljš iti na dolgoročno strategijo, ki pa pomeni zagotovo padec kredibilnosti, to se pravi, če pol političnega prostora ali pa, dajmo reči, da čez palc, 30-40% političnega prostora. Po anketah Janje Božič Marot skoraj pol. Da ne sodeluje tam, to se pravi, kakšna kredibilnost pa je potem tega medija. To potem je to konc tega soočenja tam, tako realno. Ja, ni konc, na nek način. Slavo bojo pel v bistvu tistim svojim... Ja, pa to ni soočenje potem, Ti ga razglasiš za soočenje, v tvojem svetu, v tvoji realnosti je to soočenje in je to kar naenkrat pluralnost, kljub temu, da pač nekoga drugega ni. In tako da, jaz sem nekako na tem stališču, da kratkoročno je mogoče to handicap, dolgoročno je pa to v bistvu skladno z politiko, ki jo ta opozicija ta trenutek vodi, in ki ves čas javno zagovarja to, da je RTV Slovenija v bistvu postala nek socialistični mastodont, kateremu verjetno počasi zmanjkuje kakršnih koli drugih opcij kot grški scenarij, ukinjanje, razsutje tega mastodonta in potem vzpostavitev neke nove hiše, če sploh. Tako da, zato se jaz pravim, na kratki rok ne vem, če je to najboljše, kljub temu je vsak volivec, vsak pridobljen volivec je en volivec več, na dolgi rok je pa to verjetno mogoče celo edino pametno, če ti ne moreš v miru izražati nekih mnenj in zakaj pravzaprav sta se te dve stranki odločili, da ne bosta sodelovali? Ja, preprosto zato, ker menta, da bi
konkretno ta oddaja ne bi smela biti, to se pravi Tarča, ne bi smela biti cenzurirana. Kar pomeni, da to se pravi uporabljata ta pristop kot simbol nekih vrednot, za katere si recimo te dve stranki prizadevata, in sicer lahko, da mi ni všeč, kar ti govoriš, ampak to ne pomeni, da te bom jaz cenzuriral, da ne boš smel niti več govoriti. In je to v bistvu neko tako temeljno načelo demokracije, katerega jaz mislim, da bi načeloma vsi morali zagovarjati. Na drugi strani pa jaz moram reči, da to, kar sem že prej omenil, čemur je služila Tarča v preteklosti in ves ta vlak pravzaprav neke ideologije, ki se vali tamle iz Kolodvorske, je to vprašanje, če tudi strašna negativna energija je tam. Neverjetno v bistvu. Mislim, da si država karikatura medija je iz tega. Mislim, da se država res ne zasluži niti tazga medija. Izvoli, Luš. Ja, najprej moram zdaj tle povedati. Luš je edini živeči tukaj za to mize, ki je bil gost Tarče enkrat. To je res, ja. Ampak samo enkrat. Prvič, zadnjič pa nikoli. Povej malo, kako je bilo. Bom povedal, ja. Ampak najprej moram dati en disclaimer, da mi ne bo kdo učil pristranskosti. Namreč stranka Nova Slovenija je najela robota od podjetja, ki ga jaz vodim za potrebe volilne kampanje. Za potrebe volilne? Ja. Kaj bojo čistili? Ne, ta je druge vrste robot. Ta se pogovarja pa nov stvari. Tako naprej. Ne smem preveč razkriti, ker mogoče je to še skrivnost, ampak se malo pohecamo, zato ne grejo na TV Slovenija, ker bojo zdaj s tem kompenzirali. Ampak šalo na stran, tako kot prav Edvard, jaz tudi ne bi hotel zdaj zelo biti decidiran, a je to plus ali je minus. Spomnim se, pred enimi volitvami Janez Janša ni šel na zadnjo soočenje, tik pred volilnim molkom, je raje šel na manjšo televizijo, razlagati svoje poglede, pol na konc tiste volitve v fotofinišu zgubil in eni so pač to pripisovali temu, da ga tam ni bilo. Zdaj, razlog, kako pravi Edvard, je dosti dober. Se pravi, ti rečeš, ok, cenzura Tarče, ne bomo šli, verjetno so tudi ocenili že, da ne bojo imeli tam neke fair obravnave in so mogoče pač ocenili, da je boljš, da ne gredo. Zdaj, za SDS to lahko razumem kot del strategije, da se Janez Janša zelo malo pojavlja personalno v tej volilni kampanji preko medijev. Je očitno ful aktiv na terenu in tako naprej, ampak prek medijev se, pa tam, kjer sam komunicira, kjer pa more prek medijev komunicirati, je pač ni ful aktiven. To bi razumel del te strategije. Pri Novi Sloveniji ne vem, če je to pametno, ker če bi oni prišli, pa SDS ne bi prišel, bi na nek način spet simbolno sporočili, da oni so pa drugačni od Janše in to bi njim lahko koristilo pri pridobivanju teh nekih glasov, ki so mogoče nezadovoljni z Golobom, pa jim je mogoče prehudo, da bi pa obkrožili SDS na volitvah. Tako da v načelu bi se strinjal s tem, kar je Edvard povedal. Praviloma je tako, vsako priložnost, ko jo imaš, moraš izkoristiti. In jaz mislim, kot smo se že midva zadnjič nekje drugje, mislim, da v Novi Gorici, ko smo se pogovarjali, ko sem rekel, da vse in jaz mislim, da na teh volitvah ta volilna soočenja ne bojo toliko nepomembna, zato ker so to zdaj pomembne volitve in to se vidi praktično na vsakem koraku. Se pravi, nervoza je pri političnih akterjih, nervoza je pri medijih, nervoza je pri akterjih, ki niso ne politični, ne mediji, tipa Nika Kovač, pa so še najbolj nervozni, saj tako zgledajo od vseh. In se mi zdi, da ljudje se bojo kar precej senzibilizirali za te volitve. Zdaj, kako se bo to pol prevedlo v volilno udeležbo, ne vem. A bojo pač to, kar bojo zdaj gledajo, jih bo motivirali, da grejo na volitve, ali si bojo mislili, se je brez veze, gremo raj stran. Tako da ne bi znal. Zdaj, če bi mene kdo spraševal, kaj je boljš ne iti ali iti, res je, da, tako kot pravi Edo, to, da jih ne bo tam, se bo opazilo. Svojih itak tam ne bi nagovarjali tradicionalnih volivcev, če že bi kire druge. Zdaj bojo pa ti drugi volivci zamerili ali ne, pa ne vem. Lahko sam še eno osebno izkušnjo v zvezi s tem povem, pa potem končam. Ko sem kandidiral na kongresu SD daljnega leta, zdaj že 2005 proti Borutu Pahorju za predsednika, mi je takrat je bila še celo podpredsednica stranke, zdaj, da ne bom si kaj zgledal. Alenka Kovšca mi je rekla, da je hotela me podpreti tam javno, ampak ker me tisti hip ni bilo v dvorani, mislim, da sem šel na WC, me pol ni mogla podpreti. Tako da meni se ni obrestovalo, da nisem bil tisti trenutek tam. Zdaj, kaj bo pa to pomenilo za zdajšnjo opozicijo, pa ne znam z gotovostjo reči.
Dobro, še dva kratka vprašanja. Imam tako dva in taka neka utrinka, se mi zdita zanimiva iz te zdaj poteka te volilne kampanje, to, kar pač vidim na cesti pa na socialnih omrežjih. Ena je tale plakat, no, ni jumbo plakat, ampak tale manjši plakat s tem bananim ulupkom, ne. Naročnik sem videl, da je stranka SDS, ne, stranka Janeza Janše. Oddaleč je videl, da gre za Goloba in pač napis, ne, naj vam ne spodrsne še drugič kako, ne, ali dvakrat, ne, kot je smislo. Kako ocenjujete to? Ja, jaz mislim, da gre to en tak tipičen primer negativne kampanje, ki je v bistvu, kako bi rekel, lasersko precizno zadela sporočilo. In tega pač nekako čisti iz tazga estetskega vidika v Sloveniji tudi ni prav veliko. Ne? Imamo neke pokvečene naslovnice različnih medijev in tako naprej, ki so tako, da se nekdo doma neki iz papirja strigu pa zlagal. In tukaj imamo pa vrhunsko izdelano sporočilo, katerega ne moreš kar tako mimo. Ne? Je pa res druga stvar, ne? Gre za, se pravi, tako kot sem rekel, tipičen primer negativne kampanje, ki je običajno namenjena temu, da betoniraš svoj rob, to se pravi svojo volilno bazo in bom rekel, jaz pač na ta način gledam. Ne? Tako da se mi zdi ta poteza, da mora reči, zanimiva. Ne? To je pa tudi pravzaprav vseeno, kar... Ja, mislim, meni je to všeč, ne? Tako kot pravi Edo, se pravi pač v bistvu dejansko je stvar narejena na ta način, da se težko užgeš proti temu, zato se tudi niso užgali tisti dežurni prižigalci, ne? Nika Kovač in tako naprej. Ne? In je, če bi jaz to dajal na tehnico, recimo ta plakat ali pa na drugi strani obljubo Žana Mahniča, da bo uvedel urad za deportacije, ne? Jaz mislim, da ta plakat, ne, pri meni ima večjo težo kot pa tisti urad za deportacije. Tako da se mi zdi, da za to, kar so hoteli s tem namenom doseči, da so kar dosegli. Mogoče pa do 22. marca na še kakšno tako podobno pozitivno presenečenje. Pa tukaj bi jaz samo en stavek. No, se mi zdi zelo pomembno, ker nismo pogosto, ne, se mi zdi to res je treba poudariti, mi nismo pogosto priča v bistvu estetsko dovršenim sporočilom. Ne. Tukaj pa zdaj kdorkoli naročnik, proti komor ni toliko pomembno, ampak te estetike v bistvu nam pa dejansko vsem skupaj manjka ob vseh ostalih konotacijah. Ta urad za deportacijo, ki ga je pač Mahnič izpostavil na tej zadnji seji parlamenta, a to, po vajnem mnenju, je to šlo, bomo rekel, za neko operacijo stranke SDS, ki je pač Mahniča postavljal v prvi plan te zgodbe, ne, da je on tisti, ki to predstavi, ali je to šlo v bistvu za neko njegovo idejo, pač da si malo utrjuje pozicije znotraj stranke med kampanjo in tako dalje. Jaz verjamem, da njegova sporočila, ki jih on ima zdaj v neuradni že dejanski volilni kampanji, ne targetirajo recimo mene, ne? Ampak tudi to, kar je recimo napisal na omrežju X, da oni bo šli v vlado sam z Novo Slovenijo, če to ne bo 46 glasov v parlamentu, pol kar naj še naprej vlada Golob. No, jaz moram reči, da mene pač ti ne prepričajo te njegove izjave. Če je to del uradne politike stranke, tako sem rekel, pol je očitno to namenjen nekemu drugemu delu volilnega telesa. Če so pa to njegove osebne ideje, pa tako sem že tudi povedal, mora pa sam paziti, da če Janez Janša pazi, da ne gre čez mejo, ne, pa vemo, kdo je Janez Janša v slovenski politiki, pa vemo, kdo je Žan Mahnič, pa nič slabega v Žanu Mahniču, ki je naredil dobro kariero, sploh za svoje leta, mora paziti, da ne gre čez to. Ne. Se pravi, če se slučajno njemu zdijo te plakati premalo, ne, naj vam ne zdrsne dvakrat, ne, pa misli, da mora pol z uradi za deportacijo to kompenzirati. Mogoče je boljš, da stisne zobe, ne, ker se mi zdi, da tista banana z nekoč neukročeno frizuro Roberta Goloba, ne, ko je še imel ta svoj mojo, ne, potem, ko je se zaljubil v Tino Gaber, očitno ta mojo šel in zdaj ga druge izkazuje. Vse je bolj primerno, ko pa neki te pač uradi za deportacijo ali pa obljube, mi tak ne bomo sestavljali vlade, če ne bomo sestavljali vlado sam z Novo Slovenijo. Vemo, da do zdaj v zgodovini Slovenije še nismo imeli vlade, ker bi bile samo dve stranke. Ne. Lahko, da bo to zdaj prvič. Zdaj bi že lahko bilo, ne? Ja, pod Golobom. Pa ni bilo. Ne. Zdaj, mogoče bo to zdaj prvič, nič ne rečem, ampak se pravim, za tiste, ki bi si predvsem želeli, da ta strahovlada norosti svobode na oblasti gre v kraj, ne? Taka sporočila, kjer ti rečeš, ja, mi bomo samo sami, nobenega ne bomo zraven vzeli, niti volk, kak je že rekel, volk konzervativci, ne, to je verjetno mislil Anžeta Logarja, ne vem, ampak
Se pravi, njihova stvar, bomo videli 22. marca, mogoče za nazaj se bo izkazalo, da se to četrtič ali petič povedal datum. Ja. Vse te prave stvari in pač bom jaz lahko rekel, lej, vsa čast, ne, so imeli prav, jaz sem brcal v temo. Jaz tukaj še nekaj dodal glede tega komentarja Žana Mahniča. Ne. Žanu Mahniču pa še marsikomu v Sloveniji je jasno, da se barka Evrope v bistvu obrača v podobno smer, kot je ZDA. Ne? In v ZDA je počasi ta volk norost v bistvu odplaknjena. V Evropi ta trenutek še poslušamo neke nebuloze o nekih izhodiščih za pogajanja v Združenih narodih, pa da so transženske, ženske in tako naprej. Ne? Slej ko prej bo tudi to počasi izginilo, ne, če se ne bo seveda simbol v bistvu Evrope, to se pravi nemška industrija, do konca pokleknila pod to volk norostjo in da bojo zvozili to zgodbo, je velika verjetnost, da bo tudi evropska barka nekako splula ven iz te ujetosti v te, jaz pravim, pinki-binki neumnosti. Ne. Kaj je naslednja v resnici stopnja? Ne? Naslednja stopnja je zamejitev nekih politik v zvezi z migranti. Ne? In zdaj lahko rečemo, da je neka skrajna napoved nekega urada za deportacije, ne? Ampak v bistvu, zakaj pa v resnici je to skrajno? Ne? Ilegalni migranti prihajajo sem in nekaj treba z njimi narediti. Ne? Tako da hočem reči, da gre mogoče prej za nastavek neke smeri, kamor se bo politika itak obračala. Ne? To se pravi, vsaj naslednji mandat ali pa naslednja 2 mandata bo šlo v to smer, kjer zdaj jaz včasih, ko sem delal v multinacionalkah, pač sem rekel, enkrat se dobro spomnim tega primera, ko sem kolegu, ki je prišel iz ZDA, sem mu rekel, ja, veš, Slovenija je pa majčkeno specifična. In me je pogledal in rekel, veš, veliko manj, kot si ti misliš. Ne? Ko gre tukaj v ozadju kapital, interesi in tako naprej, se kar hitro začnemo poravnavati. In tisti, ki je pozorno spremljal ta zdaj zadnje čase znameniti nagovor par dni nazaj Marka Rubija na Münchenski varnostni konferenci, je lahko se ga dotaknila v bistvu ta energija, kamor je nekako namenjena ali pa dajmo reči ambicija ZDA, da potegne za sabo tudi Evropo v neko smer, ki je precej jasna. Ne? To se pravi počistiti to obdobje nekih dobesedno volk norosti, zamejiti to se pravi področje migracij, kjer verjetno se vsi tudi za tole mizo strinjamo, da tako neurejeno, da se kar prosto ljudje sprehajajo in tako naprej, kot je zdaj, je v resnici nekaj ni v redu. Ne? Nekaj ni v redu pač v naši realnosti. Ne? Kar pomeni, da kliče po nekih politikah in hotel sem samo to reči, da je potrebno mogoče tudi razumeti o napovedi nekih politik v prihodnje, kjer si lepo rekel, da Žan Mahnič je eden od tistih, ki je že relativno mlad, naredil zelo lepo kariero v politiki, ne, in mislim, da nima nobene ambicije zdaj izstopati iz tega. Vizionar, kako? Sam še en stavek. Jaz sem glede političnih razmerij sem konzervativen in mislim, da mora smer določiti krmar. In za razliko od mogoče Janeza Pogorevca, jaz ne mislim, da bi slovenska desnica serijsko zmagovala na volitvah v Sloveniji, če ne bilo Janeza Janše, ne? Posebej, kar zadeva SDS, jaz mislim, da je tam on krmar in da mora on določiti to smer. In če bi on prišel ven s tem, da bo urad za deportacijo, ok, je to zdaj špura. Ne? Tisti hip, ko to reče Žan Mahnič, pa se mi zdaj moramo spraševati, a je to zdaj resno mislil, ni mislil, kaj je mislil, kaj to zdaj pomeni, bo to, ne bo, kaj bo. Jaz sem bil dosti časa v politiki, eno stvar sem se naučil, to pa je, boljše, da narediš, pa nič naprej ne napoveduješ, kaj boš naredil. Ker še pol, ko narediš, je vprašanje, če bo rezultat tako, ga hočeš imeti. Drug moment pa je, da se redko v politiki zgodi karkoli naključno, in da nekdo kar neki blebeta. To tudi drži. Še posebej ne tako močnih izjav. To drži. Kaj pravta pa na tole prisego pionirsko Lena Grgurevič, to je zdaj bila maška, kako? Ja, jaz jo občudujem, da se spomni, če se res spomni. Ja. Ker jaz priznam, jaz sem jo še, pionir sem še bil, mladinc nisem bil več, ampak jaz se ne spomnim. Ne? In sem bil fasciniran, da ona zna na priklic, če je res zna na priklic. Mogoče je šla googlat. Ja, zdaj, kaj je hotela s tem povedati, jaz ne vem, ampak bi to postavil ob bok mogoče volilnim plakatom stranke Resnica, na katerih piše volim te,
kar, če smo že prej govorili, estetsko sicer ni primerljivo s tisto Golobovo banano, ne, ampak s tem, da ti rečeš volim, ne, po slovensko, se pravi, na volitvah volim, pa volim, ne, rad imam resnico, ne, se mi zdi, da Lena Grgurevič mogoče isto volilno telo, ne vem, poskuša nagovarjati. To se mi je zdelo tako simpatično, no, pa sem pa, mislim, da včeraj videl pa fotografijo, ko so listov vložili, ne, in so lider stranke in še tisti te glavni, tam so vsi stali tako po šerifovsko narazen, pa roke sem imel tle, kot da so v živem zidu, veš, pri nogometu, ne, pa sem rekel, evo, ne, to pa res ni. Čakaj, govoriš pa o kateri listi? Resnica. Resnica, ja. Da to pa nima niti z estetiko zveze, niti s čim drugim. Ampak je zanimivo, no. Pa še nekaj, kar se Grgureviča tiče, ne, rabi pozornost. Pozornost. Ja. Volitve so tukaj, velika verjetnost je, da jo bo itak odplaknilo na nek rob zgodovine, razen to, da se bomo spomnili po nekih, milo rečeno, smešnih izjavah ali pa celo po, dajmo reči, precej grdih usudnih izjavah, ki jih je delila okrog. Jaz moram priznati, da se ne spomnim nič okrog nje drugega, razen to, da vemo nekje v ozadju, da je bila udeležena v nekih verbalnih spopadih, kjer je bilo vse skupaj, milo rečeno, nedostojno. In pač potrebuje neko pozornost. In jaz bolj moram reči, tole vidim tudi na tak način. Je pa, bom rekel tako, tragikomičen del te zgodbe je pa to, da ona, če ne bo izvoljena, ne, za poslanko jo čaka služba na okrožnem sodišču v Mariboru, ne. To pa je, bom rekel, kar stranski produkt. Na čud način potrjuje določeno teorijo o slovenskem pravosodju. Sem videl, bi te vsem to še vprašal za konec, ker sem videl, da te pozivajo, pa se to velja tudi zate na socialnih omrežjih. Tudi meni se zdeli, da so šel pa pogledati eno fotografijo z te sobotne konvencije Svobode, ampak tisti del, mi je bilo Goloba na sliki, Boštjančič, Bratuškova, pa Klakočarjeva, pa mislim, da je bil še nekdo, predstavljajo program stranke, oziroma kandidatno listo. Vsi so, veš, ko gledaš te konvencije, so vsi motivirani, tam so bo vsi neki izključeni, pa stran gleda, pa kaj da bi bilo malo nerodno. Kaj je to, je trenutek nepazljivosti pred kamerami, kaj je to? Mislim, tako je, no, jaz sem v življenju komentiral že milijažen fotografij, a ne? Ja, no sej. In ena od stvari pri fotografiji je vedno potrebno paziti, da je to ujet nek trenutek. Razumem, Tako da to je najprej, a ne? Fotografa je treba odpustiti, hoče Edvard reči, oziroma tistega, ki je objavil to fotografijo. Ampak ni to vse hecno. Smešno je bilo. Ne? Ampak to se pravi ujeti nek trenutek, ne? Ki je lahko v resnici drugačen od tistega, kar je bila recimo energija v tistem trenutku. Ne? Ampak da bi vsi v nekem trenutku bili tako? Ja, ne, to je pa, seveda, to je pa druga stvar. Ne? Je pa spet vprašanje konteksta, v čem je beseda tekla v tistem trenutku, kaj je bil del tistega nagovora. Jaz sem komentiral to fotografijo na nek način, da je Urška Klakočar v bistvu ugotovila, da druge možnosti, kot da je tam sploh nima več. Ne? Ker se nekoliko pokriva s tem, kar je danes. Pa ostali tudi verjetno, ne? Saj tudi Bratuškova, pa Boštjančič. Da pač tukaj smo. Ujetniki so, ne? Ja, točno pa še ena stvar v zlati kletki so se znajdali, ne? Pa še ena stvar je zanimiva, to pa res nisem vedel, no, pa sem bil na velikih teh kongresih, že da predsednik stranke predno gre na oder, gre v masko. Koliko gremo mi tukaj, ne, ker nastopamo, ker so žarometi, ne, na televizijah, tako dalje, da gre on v masko, ne. Ja, tudi ko gre v trgovino Baby Center. Ti si, ko si ti kandidiral za predsednika nisem šel stranke, si šel v masko. Nisem šel v masko, ampak on tudi, ko gre v trgovino Baby Center, je namazan, no. Je napudran. Kako pa to veš? Ja, videl sem ga, ne, in v bistvu sem videl tudi, da od blizu, ne, jasno je, da je starostna razlika med njim pa med soprogo je pač velika, ne. Tudi jasno je, da soproga je pač tak tip ženske, ki verjetno ne namazana, ne nese niti smeti ven, ne, če to sploh počne. Ampak ko od blizu to vidiš njega pa njo, vidiš, da je on namazan in da če ne bi bil namazan, bi izgledal še 20 let starejši. Se pa on, ko gre od doma, ali pa je prišel iz službe, ne vem, pač verjetno sta za njenega nečaka kupovala novoletna darila, no, to je bilo takrat. In človek je bil napudran, no. Tako da po moje je napudran ves čas, ko je pač v javnosti. Zdaj ne vem, tudi v hotelu na Ugljenu napudran ali ni, ampak po Sloveniji, ko hod, po moje je. Do 5 popoldne, pa gre po voda. Še bo dela, ne? Še bo resnice. Skratka, Aljuš, pa Edvard, najlepša hvala za vajne naše komentarje. Malo smo končali z naspekom, ampak je bilo koristno. Vidimo se seveda že ta petek v novi uri resnice, do takrat pa ne pozabite, ker je bojanje tudi požar.